Ljubuj usodi, mož sam svoj bodi. Karkoli naj se ti zgodi, usode gospodar si ti. Si ti, če res, če cel si mož, i svoj in njej gospod ti boš. Usode ni, usoda svoja, to si ti. Povsod, kjer mi seže pogled, lepota zasanjana, je najti še lepši je svet, je lepše je kot doma, se skrivo daljave zazre, pregriče v dolini gora, daljavi še modro morje uzre, je lepše je kot doma. Slovenija, odkud lepote tvoje, pozdravljamo tej srca in srečni tu smo doma. Slovenija, naj tebi pisem poje, ne išči sreče drugod kot le doma. Slovenija, naj tebi pisem poje, ne išči sreče drugod kot le doma. Povej še oblaček ti bil, obhodil že vsi svet, je lepša dežela še kje, kot naša, kjer sem doma. Je vetrič veselo zapil, preletel je prek sveta in takih lepot ni našel nikjer, kot tule, kjer sem doma. Slovenija, odkud lepote tvoje, pozdravljamo tej srca in srečni tu smo doma. Slovenija, naj tebi pisem poje, ne išči sreče drugod kot le doma. Sreče drugod kot le doma. Dragi veterani in veteranke, spoštovani vsi ostali gosti, prisrčno vas pozdravljam na zares posebnem kulturnem dogodku, na katerem bomo skupaj počastili izid Srečka Lisjaka, verzi in misli vojaka, bojevnika Lisjaka. Ko polistamo po knjigi, lahko hitro ugotovimo, da je bojevnik Lisjak z objavo svojih verzov in misli izjemno lepo počastil spomin na tisti čas, ko se je uresničeval in udejanjal sen o samostojni slovenski državi. Kot da bi se globoko poklonil vsem, ki so pred 30 leti svoj korak usmerili v en sam cilj: ubraniti svojo domovino ter izboriti samostojno in neodvisno državo Slovenijo. Kot da bi ta čas, ko se je odločalo o prihodnosti Slovenije kot države, ustavil na dnevu, ko se je domovina zapisala z veliko začetnico. Bojevnik Lisjak, pozdravna beseda je tvoja. Prosim.
Vsem skupaj lep pozdrav. Obenem se vam zahvaljujem, da ste se odzvali mojemu vabilu. Med nami posebno pozdravljam državnega sekretarja za vojaške, obveščevalne in zunanje zadeve v kabinetu predsednika Vlade Republike Slovenije, brigadirja magistra Bojana Pograjca. Župana občine Šempeter Vrtojba Milana Turka. Podžupanjo mestne občine Nova Gorica Damjano Pavlica. Načelnika sektorja za civilno vojaško sodelovanje kapitana Ludvika Kožarja. Vojaškega kaplana Milana Preglja. Predsednika Združenja Severno-Primorske Angela Vidmarja. In predsednika Društva policije Vipavske doline Nedeljka Anderliča. In preprosto želim, da se imamo lepo. Bojevnik Lisjak je v svojih mislih in verzih umetelno izrazil tudi svoj ponos na vse tiste, ki so takrat, ko jih je domovina potrebovala, brez obotavljanja prijeli za orožje, da bi ubranili našo samostojnost. In seveda tudi ponos na naš narod, na naše ljudi, ki so stopili skupaj in delovali kot eden, za varno prihodnost naših družin. Na tem mestu vabim k pozdravni besedi državnega sekretarja za vojaške, obveščevalne in zunanje zadeve v kabinetu predsednika Vlade Republike Slovenije, magistra Bojana Pograjca. Prosim, če pridete k besedi. Spoštovani zbrani, med vami seveda še posebno moj nekdanji, pa tudi zdajšnji vojaški kolega, bom kar na kratko rekel, Srečko. Ponosen sem, da te ne kličem samo kot Srečko, ampak da vedno znova povem, da si nosilec častnega znaka Svobode Republike Slovenije in častnega vojnega znaka. Ni v Sloveniji veliko takih mož. Ne moremo jih prešteti niti na prste ene roke. Veste, v vsaki vojni mora sodelovati veliko bojevnikov. Ampak res redki so tisti, ki s svojim domoljubjem in pogumom prerastejo v legendo. In Srečko je zagotovo eden izmed njih. Če ima Slovenija na svojem vzhodnem delu enega od mož, ki je poleg tega, da je bil bojevnik, bil tudi umetnik, se pravi, razumel je umetnost vojne in umetnost kot tako, in mu rečemo Rudolf Meister, imate na skrajnem zahodu nekoga, ki mu rečemo Srečko Lisjak. Srečko, še na mnoga leta, pa še na mnogo lepih besed, Bog te živi. Hvala za te lepe besede. Predsednik Zveze veteranov vojne za Slovenijo, generalmajor Ladislav Lipič, se zaradi drugih dogovorjenih obveznosti žal ni mogel udeležiti današnjega dogodka. Je pa bojevniku Lisjaku poslal čestitko, ki vam jo bom sedaj v celoti prebrala. Spoštovani prijatelj in soborec ter častni predsednik Zveze veteranov vojne za Slovenijo, dragi Srečko, poznava se še iz obdobja najinega službovanja v stalni sestavi Teritorialne obrambe Slovenije. Poznal sem te kot strumnega in poštenega častnika, kar se je potrdilo tudi kasneje, ko sva kot pripadnika Slovenske vojske opravljala različne dolžnosti. Ne glede na kakšnem položaju sva bila, le-ti niso bili nikoli ovira,
krasnim medosebnim odnosom in dobremu sodelovanju. Spoštoval sem te kot človeka in častnika in tudi kot hrabrega bojevnika in poveljnika v času osamosvojitvene vojne in enako je tudi danes, ko kot vojni veteran vodiš območno združenje veteranov vojne za Slovenijo, Veteran Nova Gorica. Danes te poznam tudi kot častnika s pesniško žilico in nadarjenostjo, ki te prikazuje v drugačni luči, kot sem te bil navajen. Kot laik, ki nikoli nisem napisal kakšnega verza, težko sodim o tem, koliko truda je bilo potrebnega, da je nastala zbirka pesmi, katere danes predstavljaš. Vem samo, da te občudujem, da si to zmogel in da imamo tudi v naših vojaško-veteranskih vrstah človeka, ki se lahko izraža z nežnimi besedami in prelije svoja čustva v verze, katere beremo in o njih razmišljamo. Razmišljamo o veselju in nežnostih, razmišljamo o ljubezni do soljudi in tudi o ljubezni do domovine, za katero si se tudi ti, Srečko, boril in bil na pravi strani zgodovine enako kot tvoji predniki v drugi svetovni vojni. Dragi Srečko, žal mi je, ker danes ne morem biti tudi osebno prisoten na predstavitvi tvoje knjige. Vendar upam, da bo še veliko priložnosti, da bova v krasnem primorskem okolju, kjer domuješ, prebirala tvoje pesmi in tudi nazdravila vsem, ki so imeli priložnost in čast boriti se za svojo domovino. Prejmi moje iskrene čestitke. Ladislav Lipič, predsednik Zveze veteranov vojne za Slovenijo. Nikdar dolžasni, če ljubi smeh ljudi, če greš družbo rad, če v srcu si še mlad. Vandram na okrog, da me zanese pot. Rad ljudi ima, se veselo rad igra. Po Sloveniji moj mih povsod zveni, ko igra harmonika, bliže poje družba vsa. Po Sloveniji zdravica naj doni, naj slovenski rod crkni, na tej zemljici živi. Dragi Štajerci, nalijte kupico, da z dolenci bi radi vsi nazdravili. Naj Korošci vsi, Gorenjci trčijo, da Primorci bi bili z vami brez skrbi. Po Sloveniji moj mih povsod zveni, ko igra harmonika, bliže poje družba vsa. Po Sloveniji zdravica naj doni, naj slovenski rod crkni, na tej zemljici živi. Sloveniji zdravica naj doni, naj slovenski rod crkni, na tej zemljici živi. Hvala.
Sedaj pa res k predstavitvi knjige. Tako bi začela. Preden ti prepustim besedo predstavitve svoje knjige, bi rada s tabo in gosti podelila eno svoje spoznanje. Kot veste, nekateri je bil pred upokojitvijo tudi moj mož vojak. In ja, pričakovala sem, da bo ta moj vojak trd, neizprosen, nečustven, ampak zmotila sem se. V mnogih situacijah sem začutila mehkobo, sočutnost, ljubezen in naklonjenost ljudem. Nato sem dobila v roke tele verze. In ko sem v njih prebirala o ljubezni, naravi, rožah, rekah, domu in domoljubju, vnukih, me je spreletelo spoznanje, da ste vojaki pravzaprav kot školjka. Navzven ste trdni in čvrsti, a navznoter čutni in občutljivi. In o tem bi želela, da bi najprej spregovoril. Kako so te notranjost, duša, srce vodili od verza do pesmi in od misli do domovine? Kako začeti, kaj povedati? Mislim, da sem tudi v mojem uvodu napisal, da s svojimi pesmi in mislimi, ki sem jih zapisal, odpiram svojo dušo, ki je nastajala kar nekaj časa, ki sem jo lahko potem v vojni prelevil v eno drugo obliko. In ta oblika, ki me je prisilila v to, da sem tudi neposredno uporabil orožje, vodil boj, se je odrazilo v moji duši. In takoj po vojni nisem razmišljal ne o pesmih, ne o mislih. In ko sem začel te stvari spreminjati, moram priznati, sem prvo iskal misli, ker so me navdihnili predhodniki, ki so pisali različne misli o vojni, o življenju, pa če hočete tudi o ljubezni. In prvo sem začel prebirati in iskati knjige, ki govorijo take besede, ki imajo svojo vsebino. In sem začel si tudi sam zapisovati. Pesmi, moram priznati, sem začel pisati ne vem kdaj. Preprosto, bom rekel, ko sem šel spat in nisem mogel takoj zaspati, razmišljaš o marsičem, je prišla misel, sem si jo zapisal na hitro, ker zjutraj bi že pozabil. In iz takih zadev so začeli nastajati moje pesmi, ki sem jih predvsem pisal zase. Nikoli nisem razmišljal o tem začetkih, o tem, da bom ustvarjal neko knjigo pesmi. Naslednje dogodki, ki so dogajali, različne praznovanja prijateljev, sobojevnikov, kolegov, veteranov, so me spodbudili, da sem začel pisati tudi njim ob določenih jubilejih. In vsega z tega je nastala en opus, ki sem rekel, približno 3 leta nazaj se odločil, da spravim na en papir. In iz tega je nastala ta knjiga. Mislim, da sem vam zadosti odprl svojo dušo, kar je nisem, je zapisano v knjigi. Z vprašanji pa nadaljujem takole. Bojevnik Srečko, predsednik območnega združenja veteranov vojne za Slovenijo, veteran Nova Gorica, polkovnik, do upokojitve namestnik poveljnika pokrajine,
poveljnik vojaško-teritorialnega poveljstva in načelnik šole za počasnike Slovenske vojske. Prejemnik številnih odlikovanj, priznanj, medalj, plaket. Kako pa je vse to, ta službena poklicna pot, vplivala na tvoje pesništvo in ne nazadnje tudi na dejstvo, da si oblikoval svoj lastni znak. Ta znak pa najdete v pesmarici na strani 12. Če začnem z samim znakom, po upokojitvi, oziroma že pred upokojitvijo sem razmišljal o nekem svojem znaku Srečka Lisjaka. In sem izoblikoval ta znak, ki mi ga je narisala Mira Šprehonja. Ideja je moja. Ta znak ima 2 lisiča repa, ker sem pač lisjak, ki so postavljeni v obliko črke V, Viktorji, pomeni zmagovalci. V njej so slovenska trobojnica, na sredini tega znaka je meč, ki je bil vedno znak pehote. Na meču je škorpion, to je znak bojne enote, ki sem jo vodil v vojni 91. In spodaj je trakec, na katerem je 5 lipovih listov, tako kot jih nosi polkovnik Slovenske vojske na ramenu. Vse to piše tudi v knjigi, ki jo boste dobili, tako da lahko večkrat tudi preberete. Hvala lepa. No, zdaj pa res čas, da prisluhnemo tudi verzom, kot jih je izbral avtor. Najprej prosim Radoša Bolčino, prvaka Slovenskega narodnega gledališča Nova Gorica, da nam predstavi 2 pesmi, in sicer Imam te rad in Lepo je. Imam te rad, kot sonce in oblak, kot vetrič lahak, kot gorski zrak. Imam te rad kot studenca šepet, kot zvezde trepet, kot kometa rep. Imam te rad kot morja šumenje, kot travnika cvetenje, kot listja šelestenje. Imam te rad kot škrjančka sonet, kot lastovke let, kot slavčka ščebet. Imam te rad kot zvonov odmev, kot kladiva napev, kot mlina spev. Imam te rad kot zemljo na pomlad, kot dežne kaplje hlad, kot jablane sad. Imam te rad kot srčno hrepenenje, kot nagelj nadehtenje, kot kresničke žarenje. Imam te rad kot večerni spokoj, kot vrtnice opoj, kot življenja obstoj. Slovenija, imam te rad. Lepo je hoditi bos po travi, po pesku na morski obali, dihati gorski zrak, užiti poletni hlad. Lepo je poslušati ptičji spev, v dolini glasu odmev, gorskega potoka šepet, zelenega listja šelest. Lepo je čutiti mamin objem, očetov močni prijem, sestre nežni pogled, brata prijazen nasmeh. Lepo je ljubiti domačo grudo, nositi vojaško sukno, domovini biti vdan, svojemu narodu predan. Lepo je ponosno slediti zastavi, ljubezen dajati naravi, življenja se veseliti, domovino v duši nositi. Hvala, Radoš. Midva pa nadaljujeva s pogovorom. Recenzijo knjige, ki je hkrati pesmarica in zbirka modrih misli in celo galerija slik,
je napisala Ingrid Kašca-Bucik. Tudi sama je uvodoma izrazila neke vrste presenečenje, da se je človek, ki je vso svojo poklicno pot namenil vojaškemu poklicu, podal tudi v literarne vode in da je v knjigi Verzi in misli vojaka bojevnika Lisjaka zbral tako obširen opus pesmi in misli. Kot pravi v nadaljevanju, je vsebina knjige razdeljena na 3 sklope, za katere pa prosim, da nam jih kar sam predstaviš. V knjigi govorimo o enem delu, ki govori o pesmih, ki sem jih pisal domovini, narodu, vojski, ljubezni, skratka ljudem. Drugi krog pesmi sem jih pisal prijateljem, znancem, kolegom, sobojevnikom, ko so praznovali svoje osebne jubileje. Pisal sem jih iz duše, moram priznati, da sem pri marsikomu mogel poiskati določene podatke pri sorodnikih, pri prijateljih, da sem jih lahko uporabil. Kajti napisani so z veseljem in z željo po veselju in nasmejanosti. In kot sem dejal, ko sem zbral vse misli, ki sem jih doživljal in podoživljal v svoji vojaški karieri, sem te misli tudi spravil v to knjigo. V knjigo sem dal tudi 2 pesmi, ene moje prijateljice in mojega prijatelja, ki so mi napisali že pred leti. In v knjigi objavljam tudi 2 pesmi mojega vnuka, ki jih je v šoli napisal v 6. razredu. Evo, to je ta opus pesmi. Knjiga je natisnjena in vsi tukaj, ki ste zbrani, jo boste danes tudi dobili. Hvala. Domovina, ti si kako roža, cvetoča, kot te ljudstvo boža, bodeča, kot te kdo ogroža, krhka, si pa le kot roža. Vonj cvetoče rože je zavel, ko možak je v boj odšel. Domovini zvest vojak, slovenstvu predani svobodnjak. Edini tvoj bili smo cvet, ko treba je bilo umret. Nismo bali se števila, ker nam narod dal je krila. Vsak tvoj trn, slovenska roža, je spomin na junaka moža, ki je lastno kri prelil, ti življenje podaril. Zdaj svobodna slovenska domovina, ne pozabi junaka vojaka, ohrani ti njegov spomin, da ponosen bo slovenski sin. Slovenska roža v liste odeta, v življenje s trnjem vpeta, v soncu polnega razcveta, srečno prihodnost si obeta. Ljubim hlad Soške doline, barve Vipavske ravnine, res je kraške planjave, gost trnovske širjave. Ljubim lastovke neslišni let, ovčke zadovoljen meket, mačke spalni šepet, psa mahajoči rep. Ljubim svetogorskih zvonov zven, gorske doline odmev, slovenski ljudski napev, potoka žuborenja spev. Ljubim suhega sena šumenje, padajočega lista šelestenje, rdečega nageljna dehtenje, domače lipe cvetenje. Ljubim odločni vojaški korak,
moški prijem krepak, ženski nežen objem, prijatelja dober namen. Ljubim slovenski rod, narod, ko gre v preporod, vnuka navihan pogled, vnukinje širok nasmeh. Je vasica mala, v večernem mraku se že mirno spava, ale eno okno še odprto je, na njem slonilo žalostno dekle. Še odprto je, na njem slonilo žalostno dekle. Vse že spava, samo mesec sveti, ja na okno solzne muhe kleti in jo sprašuje, zakaj da še ne spi, zakaj ta grenke solze briše si. In jo sprašuje, zakaj da še ne spi, zakaj ta grenke solze briše si. No, zdaj pa da vas slišim, Slavček pel je pesem svojo. Uštje mare dobro. Razpovedala sem ljubezen svojo, malo nočev je daleč proč, zapel zapiskal je v tiho noč. Bravo vi, halo nočev je, odšel je daleč proč, zapel, zavriskal je v tiho noč. Za cesarje in vladarje, same tuje gospodarje, bojeval se je vojak, zmagoval, a ostal siromak. Dom svoj smo delili prostovoljno in po sili. Ogoljufani smo bili, narod skoraj izgubili. Potem nastopil je dan Sloveniji biti predan, enotno smo se odločili, pogumno se borili. Ko bilo je treba umret za prihodnji novi svet, sin slovenski je bil zvest kot bojevnik in poet. Ponosna je bila ta pot, Sloveniji prinesla preporod, domovini dala krila, da svoboda je postala živa. Dom slovenski zdaj imamo, ovenčan z bojevniško zmago. Zanj bojeval se je vojak in umrl kot junak. Tu sem doma, kjer nagelj cveti, kjer rožmarin diši, kjer lipa dehti, kjer jablana rodi. Tu sem doma, kjer Soča žubori, kjer Vipava valovi, kjer dež rosi,
kjer burja hladi. Tu sem doma, kjer slovensko se govori, kjer pesem doni, kjer zvon zvoni, kjer prijateljstvo živi. Tu sem doma, kjer rod je moj, kjer rod je tvoj, kjer predniki naši bili na skupni sogasi. Preden resnično zaključim, bi rad izrazil zahvalo tistim, ki so mi pomagali na takšen ali drugačen način, da sem to knjigo spravil skupaj in danes zagleda dan. Hvala Območnemu združenju veteranov vojne Slovenije veteranov Gorica. Hvala Nadi Škvarč in Lucinu Saksida. Hvala Miri Špehonja, Eter Golob in Bogdan Kralj. Hvala Ingrid Kašca Bucik. Hvala gostiču Žogica za prostor in postrežbo. Hvala kmetiji Pojavnik za vino in Mavrič Joškotu za aperitiv. Hvala skupini Hram. Hvala Gladki Gal Januš in Bolčina Radešu. Ja, s postrežbo prav še par minut počakamo, ker je čas še za zaključne misli. Ne gre drugače, kot da jih povzamem iz recenzije gospe Ingrid Kašca Bucik. Ona jih je tako lepo zbrala, da mi dovolite, da jih kar preberem. Pesniški jezik Srečka Lisjaka izpričuje iskren odnos do pisane besede in maternega jezika. Obenem pa bralcu nudi možnost, da sorazmerno lahkoto sledi vsebini in povedanemu. Tudi zaradi pogosto uporabljenih rim, ki pa praviloma niso zgolj same sebi namen. Pred vami je obsežna zbirka, ki izrisuje podobo njegovega avtorja, podobo časa, ki ga je in ki ga še živi, podobo njegovih sopotnikov. Prepričana sem, da se bo bralec uspel poistovetiti s številnimi mislimi, ki odlično povezujejo in zaokrožujejo celotno zbirko. Mislim, da verzi in misli vojaka bojevnika Lisjaka ne bi smeli in tudi ne bodo ostali neopaženi. Ingrid Kašca Bucik. Preden pa zares se prepustimo druženju, na katerega nas je povabil bojevnik Lisjak, vas pa vabim, da prisluhnete še čisto zaključni pesmi, ki jo je Srečko posvetil veteranom. To pesem bom zapela. Slišala sem jo, kako so jo uglasbili, sicer Andrej iz skupine Hram, in ko sem to slišala, sem se zelo navdušila nad tem. Sedaj sem jo malo priredila, da je primerna za moj glas, in Andrej mi je rekel, da jo lahko zapojem. Upam, da bo tudi vam tako všeč, kot je bila meni. Slovenska mati nas je rodila, slovenski oče nam je dal pogum, slovenska zemlja nas je vzgojila, slovenske slave mi smo sin, slovensko zemljo smo ubranili, prelili zanjo slovensko kri, zacvetela je svoboda prava, to zasluga je bojnih dni. Zacvetela je svoboda prava,